Predsednik Republike Slovenije Borut Pahor je na delovnem kosilu sprejel prejemnike nagrade Gospodarske zbornice Slovenije za izjemne gospodarske in podjetniške dosežke za leto 2012, ki so, kot je poudaril v svojem nagovoru, znali v teh zelo neprijatnih časih najti poti za odličnost in za poslovno uspešnost. Člani predsedstva GZS skupaj z vodstvom Združenja Menedžer in predsedstvom Združenja delodajalcev Slovenije so na srečanju s predsednico Vlade Republike Slovenije in ministroma za kmetijstvo in okolje ter gospodarski razvoj in tehnologijo razpravljali o nujnih ukrepih za izhod Slovenije iz krize. Slovenija bo država, v kateri bo prijetno živeti le, če bomo imeli močno in uspešno gospodarstvo. Če bomo dovolj ustvarili, da bomo lahko dovolj delili in ne obratno. Zavedamo se, da je v tem trenutku ključno to, da pomagamo našemu gospodarstvu. Gosta seje upravnega odbora GZS sta bila tokrat magister Sibil Svilan, predsednik uprave SID banke in finančni analitik Andraž Grahek, ki sta sodelovala v uvodni razpravi na temo, kako preprečiti ciprski scenarij. Osnovni del tega je seveda, da treba zagotoviti nekako v tem trenutku možnosti, da slovenska podjetja pridobijo kredite, ki so konkurenčno primerni temu, kar se seveda dogaja na svetovnem trgu. Gospodarska zbornica Slovenije je pripravila posvet z okroglo mizo reforma trga dela, kako naprej. Ker ocenjujemo, da je zdaj še pravi čas, da hladnokrvno, racionalno, predvsem pa z argumenti pogledamo, kaj so prinesle spremembe na trgu dela, ki so bile pravkar uveljavljene in kako naprej. Gospodarstveniki so razpravljali o nadaljnjih korakih za zagotovitev bolj urejenega trga dela z vidika interesov tako delodajalcev kot delojemalcev. Sprejeta delovnopravna zakonodaja po njihovem mnenju predstavlja le manjši korak v smeri nujnih sprememb za večjo prožnost in nižje stroške dela. Želeli smo s to zakonodajo vsaj določen okvir mednarodne primerljivosti. To pomeni, da naj bi se ta zakonodaja nekako uskladila z zakonodajo nam podobnih držav, tako po vprašanju zgodovine kot tradicije, kot nekih drugih socioloških momentov. O tem, kakšne so možnosti za ponovno vzpostavitev zaupanja med bankami in podjetji v Sloveniji, so se spraševali ugledni domači in tuji govorci na poslovni konferenci na GZS. Dogodek, ki je požel veliko zanimanje med slovenskimi podjetji, pa tudi finančnimi in drugimi ustanovami, je organiziral Slovensko-ruski poslovni svet v sodelovanju z Sberbanko. Da mi zdaj strategijo, ki je prej bila v glavnem oprta na mala in srednja podjetja, korak za korakom diversificiramo tudi v to smer, da gremo v velika podjetja. GZS, zbornica komunalnega gospodarstva, je pripravila strokovni posvet z naslovom Komunalna infrastruktura, priložnost za investicijski zagon. Posveta se je udeležil tudi magister Dejan Židan, minister za kmetijstvo in okolje Republike Slovenije. Skupaj z gospodarstvom, z komunalnimi skupnostmi, z občinami in stroko pa bi radi naredili, da bomo denar, ki je na voljo, uspešno črpali na način, da bo tega korist tudi za državo in državljanke in državljane. Na GZS je bil podpisan partnerski sporazum kompetenčnega centra za razvoj kadrov v lesarstvu, ki združuje 18 lesarskih podjetij in zavod Lesarski grozd. Osnovni cilj in namen nekako sovpada z osnovnim poslanstvom tega projekta, to je nekako razviti usposabljanje znotraj panoge. Na prvi tematski konferenci založnikov in knjigotržcev, ki je potekala v organizaciji GZS, zbornice knjižnih založnikov in knjigotržcev, je bila sprejeta resolucija o slovenskih knjigarnah, ki opozarja na položaj in vlogo knjigarn in njihov pomen za trajnostno delovanje slovenskega knjižnega trga. Resolucija je nastala kot rezultat razprav in pogovorov na prvi tematski konferenci o prihodnosti slovenskih knjigarn. Nastala je iz potrebe, da na novo premislimo svojo prihodnost, svoje poslovne modele. Aprila sta na Gospodarski zbornici Slovenije potekala prva 2 od 6 modulov Akademije Inteligentna prodaja. V 3 mesecih bo svoje znanje in izkušnje z slušatelji delilo več kot 20 predavateljev.
je izredno praktično usmerjena. Njen namen je, da udeleženci dobijo ustrezna znanja in izkušnje, da bodo v svojih podjetjih vzpostavili sodoben prodajni sistem. Gospodarska zbornica Slovenije je skupaj s partnerjema Akademijo Pantarej in Zavodom Mladi podjetnik pripravila posebno inicijativo z imenom Go Slovenija, katere namen je predstaviti nova znanja in ideje za uspešno poslovanje. Prvi gost je bil Richard Casey, vodilni ekspert za prihodnost poslovanja in evropski poslovni govorec leta, ki je govoril o poslovanju in vodenju prihodnosti. And what they've done is specialize. They've recognized their limitations driven by smallness, and on the basis of recognizing that limitation, they've turned it into a big advantage. Gospodarska zbornica Slovenije podpira predlog novele zakona o finančnem poslovanju, postopkih zaradi insolventnosti in prisilnem prenehanju, ki vključuje tudi večino predlogov GZS, saj pričakuje pozitivne spremembe pri učinkovitosti, vodenju in transparentnosti insolvenčnih postopkov. Gospodarska zbornica v večini podpira sprejete ukrepe, ki se uvajajo s to novo zakonodajo. Sigurno pa to ni dovolj. Pred javno objavo seznama davčnih dolžnikov je GZS poudarila: namesto javne objave dolžnikov naj država poskrbi za učinkovit pravosodni sistem, da bo pravica upnika dobiti pošteno plačilo za pošteno opravljeno delo zagotovljena. Center za mednarodno poslovanje GZS je v sodelovanju z Ameriško gospodarsko zbornico za Kosovo ob obisku kosovske poslovne delegacije na GZS pripravil poslovno konferenco, na kateri so poleg priložnosti za gospodarsko sodelovanje udeležencem predstavili tudi sporazum o sodelovanju na področju mednarodne gospodarske arbitraže, ki sta ga pred letom dni podpisali Stalna arbitraža pri GZS in Center za alternativno reševanje sporov pri MČM Kosovo. Well, this agreement above all will make the resolution of business disputes much easier between not only members of our chambers of commerce, but all of the businesses, Slovenian businesses operating in Kosovo, and of course the Kosovo businesses operating in Slovenia. Na skupnem srečanju so se prvič sestali člani januarske vladno-gospodarske delegacije v Indijo. Ocenili so, da se skupinska promocija na indijskem trgu že kaže v prvih zametkih novih poslov in pobud pri skupnih projektih, skupne aktivnosti pa želijo še nadaljevati. Podjetja so z obiskom generalno gledano kar zadovoljna, saj jim je dobra odskočna deska za sklepanje poslov v prihodnje. Večinoma pa pohvalijo tudi to, da se sklepajo partnerstva med samimi slovenskimi podjetji.